V torek, 9.9. smo v avli kulturnega doma, tako v mali kot tudi veliki avli, odprli razstavo Mavrična doživetja Arpada Šalamona. Šlo je za prav posebno razstavo, ki ni bila le odprtje razstave, pač pa tudi predstavitev madžarske kulture, saj so v kulturnem programu z naslovom Pomurski mozaiki nastopili predstavniki Zavoda za kulturo madžarske narodnosti. Spoštovana gospa Lili Kepe, direktorica Zavoda za kulturo madžarske narodnosti. Veliko veselje nam je, da ste danes tukaj v Slovenskih Konjicah, in ob tej priložnosti vas bi vprašala, kako to, da vas imamo čast gostiti ravno tukaj pri nas v Slovenskih Konjicah? Ja, mislim, da se to lahko zahvalimo gospodu Arpadu Šalamonu, katerega imate vi prav tako radi v Slovenskih Konjicah, kakor ga imamo mi radi v Lendavi. Mi smo ga imeli v mladih letih, vi ga imate pa zdaj v zrelih letih, tako da naša skupna, bom rekla, skupna točka, katera nas je pripeljala k vam, je seveda vsekakor Arpad Šalamon. Jaz sem ga spoznala pred dobrimi 8 leti, ko smo ga mi ponovno na nek način pripeljali v Lendavo, ker on je svoje službovanje začel v Lendavi. On izhaja iz vojvodinske družine, iz prelepega mesta Subotica, in pol je prvo službovanje dobil v Lendavi. In pol so ga pač pota življenja ponesla malo po goričkem predelu, pa v Soboto, veliko je služboval pol v Velenju, in to, kar ste zdaj vi dobili v dar kot mesto Slovenske Konjice, mislim, da vam ne zavidamo, ampak se skupaj z vami veselimo. To je Arpad Šalamon. Krasno, hvala. Ob njegovem 80. rojstnem dnevu. Tako je, istočasno to je ena majhna pozornost in so res mozaiki zaradi tega, ker smo samo določene delčke naše narodnostne kulture pripeljali k vam v Slovenske Konjice, in to že ne samo Arpadu, temveč vsem vašim meščanom oziroma vsem tistim, ki želijo videti kanček naše kulture. Nekaj bo literarnih delov predstavljenih na vašem odru, nekaj ljudske glasbe, nekaj madžarske folklore, se pravi nekaj majhnih biserčkov z Prekmurja. Najlepša hvala za ta pogovor in dobro počutje v Slovenskih Konjicah vam želim. Nekoč, lahko bi se začela ta povest s to besedo, zakaj, če bi kdo vprašal, ali danes ne žive več dobri ljudje, bi mu lahko odgovoril z nekim obotavljanjem, morda še živi. To je pravljica o malih, o dobrih ljudeh, ki so živeli morda predavnim, morda preddavnim, v tistem čudovitem kraju pri Muri, kjer je toliko močvirnih jarkov, kakor nikjer na svetu. To je pravljica o dobrih ljudeh, o starima Koštorčevima, o čudoviti ljubezni in še čudovitejši lepoti, o zvestobi in bolečinah srca in še o mnogih drugih stvareh, ki vsak dan bolj izumirajo. Ljubil si te prazne hiše,
ki čepijo za vasjo. Vedel si, kam zrejo okna, ko zvečer žari nebo. Trgal si mi divje rože, ki v koprivah rastejo. Našel si mi kamen v reki, ki globok je kot oko. Slišal si v ravnici ptico, ko je ptiča klicala. Plačal si cigano struno, ki je zame bočila. Nosil si v srcu pesem, ki sva znala jo oba. Ciganka pa je vrgla karto, ki je nisva videla. Ob svojem 80. rojstnem dnevu ste nam v Konjicah pripravili res eno veliko prireditev. Ne samo razstavo, ampak v goste ste povabili tudi predstavnike oziroma Zavod za kulturo madžarske narodnosti organiziral cel kulturni program. Kako vam je vse to uspelo pri vsem vašem delu, ustvarjalnem delu, še organizacijsko en tak velik zalogaj? Prvič, organizacijsko je vse prevzela moja draga soproga Heda. To je eno. Kar se pa razstave tiče, to sem pa jaz kriv. Ne moram pomagati. Tale razstava pravzaprav je dvodelna. Ena je v tem velikem prostoru, drugi del je pa v majhnem prostoru, tam pa razstavljam grafike. Tu so pa slike. No in zdaj pa, kako sem jaz tole izbral. Namreč za vsako sliko, oziroma tu je pravzaprav po 2, 3 iz istega sklopa. Namreč jaz delam eno serijo slik, recimo 10, 12, 15, 24 slik in potem iz te serije izberem 2 ali pa 3 za razstavo. No in tako se tu vidi na tem prostoru takole izbrane slike. Razen na teh 2 stenah so pa akvareli, ki so, bi lahko rekel, v enem sklopu. To tudi zaradi tega, ker sam prostor je tako organizacijsko je razčlenjen in potem narekuje tako postavitev. Ta druga stvar, v drugem prostoru je pa naslednja zadeva. Tu sem pa grafike razstavljal, postavil sem pa tudi tam lahko delim na 2 dela. Eni so pa postavljeni s diplomami vred. Morda se to zdi, da je malo, kaj jaz vem, zgrešeno, ampak ni res. Namreč jaz sem zunaj zelo sem znan, zlasti v grafiki in dobim toliko in toliko nagrad, priznanj, diplom in tako naprej. No in jaz sem rekel takole, da bomo vzeli eno diplomo, pa zraven bomo priložili tudi tiste grafike, za katere sem jaz dobil te nagrade. Tako da ljudje tudi tule pravzaprav vidijo, kje in kaj je. No, v tem prostoru tu od zadaj pa je še ena serija diplom, katere sem tudi dobil v inozemstvu, ki so mi zelo dragi. Na sliki tam je pa še ena od mojih prvih, ne od mojih prvih diplom, temveč prva diploma, kar sem jaz dobil za moje risarska dela. Torej to toliko za enkrat. Še kaj? Najlepša hvala, čestitke ob tej odlični razstavi in pa seveda čestitke ob vašem osebnem prazniku. Hvala. Ne sírjanyám, ott találom otthonomat, ahol ingyen leteszem a tarisznyámat, kalapomat.
Muravidék, elfelejtettelek volna. Hangolják régi dalak, szívemben nem visszhangoznak. Gospod Laslo Gönc, poslanec v Državnem zboru Republike Slovenije. Kako to, da vas imamo danes čas gostiti tukaj v Slovenskih Konjicah, kako je prišlo do sodelovanja med vami in pa Arpadom Šalamonom? No, nisem jaz bil vedno poslanec, ampak jaz sem po duši še vedno kulturnik, zgodovinar, tudi pisatelj in sem bil v stikih z gospodom Arpadom že v 80-ih letih oziroma bolj intenzivno pa v 90-ih letih prejšnjega stoletja. Bil sem tudi direktor Zavoda za kulturo madžarske narodnosti in smo kar veliko sodelovali. Tudi pri pripravi različnih razstav, različnih kulturnih prireditev. Je bil tudi redno naš gost ob naših strokovnih ekskurzijah, tako da je to sodelovanje res zelo pestro, bom rekel čisto prijateljsko. Torej, kot neki družinski član je za mene on kot neki duhovni oče tudi, ker je pač nekoliko starejši od mene. Smo ga imeli zelo radi in zelo spoštujemo to njegovo izredno tenkočutnost do različnih kultur, do sočloveka in preprosto mi je prišel zelo hitro v tako bližino, tudi na neki intelektualni ravni, da smo postali kar zelo dobri prijatelji. Verjetno vam je veliko čas, da danes otvarjate njegovo razstavo tukaj v Slovenskih Konjicah. Nedvomno, iz več razlogov. Predvsem zaradi tega, ker ga izredno cenim kot človeka, kot umetnika, ampak tudi zato, ker je zdaj ta razstava v enem okolju, kamor se je on živel in to sorazmerno, bom rekel, v starejših letih. To tudi govori o njegovi izredni prilagodljivosti, kar po moji oceni prinaša že iz samih otroških let, saj izvira iz Subotice in ko je bil on rojen, je to bilo sicer pretežno madžarsko mesto, ampak Vojvodina je multikulturalna in ta občutek do drugačnosti, do sobivajočega je v njem zelo, kot sem še rekel, prefinjen in zato je še posebej prav, da ob tej okrogli obletnici, ker gospod Arpad je zdaj dopolnil eno častitljivo starost, je ta razstava tukaj v njegovem, bom rekel, novem mestu, kjer prebiva. Gospod Laslo Gönc, najlepša vam hvala za tele vaše misli in besede. Hvala lepa tudi vam. Arpad Šalamon, danes Konjičan, predvsem pa likovni pedagog, slikar, grafik, mentor, predavatelj, član konjiških in šaleških likovnikov, član Lion kluba in še bi lahko naštevali. Arpad je bil rojen leta 1930 v Subotici, madžarskim staršem. Končal je srednjo pedagoško gimnazijo v Subotici v madžarščini in se zaposlil na Hodošu v Prekmurju. V študentskih letih je v ateljeju Božidarja Jakca spoznal čar in vse finese umetniške grafike. Diplomiral je na Pedagoški akademiji v Ljubljani, smer likovni pouk in bil eden prvih učiteljev moderne likovne vzgoje v Prekmurju. V tem ustvarjalnem obdobju je bil tudi soavtor in ilustrator dvojezičnega berila za prvi razred osnovnih šol. Arpad ustvarja v vseh slikarskih tehnikah, posebno skrb pa posveča grafiki. V Društvu šaleških likovnikov v Velenju je 10 let vodil grafične delavnice. Med udeleženci niso bili samo člani društva, ampak tudi srednješolci in študenti Akademije za likovno umetnost v Ljubljani. Zadnja leta svoje znanje prenaša na konjiške osnovnošolce, ki pod njegovim mentorstvom ustvarjajo likovna dela in promovirajo konjice po vsem svetu.